Seznam čakalnih dob za zdravstvene storitve lahko najdemo na portalu e-zdravje. Najlažje poiščemo portal e-zdravje tako, da v iskalnik natipkamo besedo e-zdravje in že med prvimi zadetki najdemo povezavo na portal e-zdravje. Na portalu si poglejmo pregled čakalnih dob in prostih terminov. Do pregleda lahko dostopamo brez kakršnekoli prijave, uporabniškega imena ali gesla. Enostavno kliknemo na povezavo in odpre se nam spletna stran s pregledom čakalnih dob. Možna sta dva načina iskanja čakalnih dob, in sicer glede na zdravstveno storitev, ki jo potrebujemo, ali glede na izbrano zdravstveno ustanovo. Recimo, da želimo izvedeti čakalne dobe za zdravstveno storitev CT gležnja. V tem primeru najprej izberemo ustrezno storitev, in sicer tako, da v spustnem seznamu izberemo storitev, lahko pa ime ali del imena storitve vtipkamo kar v vnosno okno. Nato si izberemo stopnjo nujnosti, ki je najpogosteje napisana na napotnici ali kopiji napotnice, ki jo dobimo pri zdravniku, ki nas je na storitev napotil. V našem primeru bomo izbrali stopnjo redno. Prav tako si lahko izberemo regijo, v kateri želimo opraviti ustrezno storitev. Lahko pustimo izbrano možnost vse regije in rezultat iskanja bo prikazal vse ustanove, ne glede na lokacijo. Kliknemo gumb Prikaži čakalne dobe in termine. Pokaže se nam seznam ustanov, ki ponujajo izbrano storitev, torej CT gležnja, in sicer glede na izbrano stopnjo nujnosti redno v vseh slovenskih regijah. Med prikazanimi ustanovami lahko pogledamo ponujene okvirne termine in pa osnovne podatke ustanov, kot so naslov, elektronski naslov in pa telefon. Ključen podatek je zagotovo okvirni termin. Če si na primer pogledamo ortopedsko bolnišnico Valdoltra, ugotovimo, da okvirni termin pomeni zgolj informativni podatek. Tu se je potrebno neposredno dogovoriti z bolnišnico. Vrnimo se nazaj na iskanje. Poglejmo še drug način iskanja. Kliknemo na zavihek čakalne dobe za zdravstveno ustanovo in izberemo spustni seznam zdravstvena ustanova. V njem poiščemo ustrezno ustanovo, lahko pa v vnosno okno vnesemo ime ali del imena ustanove. Recimo, da izberemo bolnišnico Valdoltra. Tudi v tem primeru lahko izberemo stopnjo nujnosti, na primer redno. Kliknemo na gumb Prikaži čakalne dobe in termine. Prikaže se seznam vseh storitev, ki jih ponuja bolnišnica Valdoltra. Poiščimo storitev CT gležnja. Ponovno je prikazan okvirni termin, hkrati pa lahko opazimo povezavo na e-naročanje. Če kliknemo povezavo, se nam odpre novo okno, v katerem lahko vnesemo v ustrezno vnosno polje številko zdravstvene kartice in številko napotnice, ki smo jo dobili pri zdravniku in začnemo z naročanjem na izbrano storitev. Vrnimo se na začetno stran portala e-zdravje. Druga možnost dostopa do podatkov o čakalnih dobah je, da se na portal prijavimo. V tem primeru potrebujemo kvalificirano digitalno potrdilo. Po prijavi kliknemo na gumb Moje zdravje in izberemo pregled čakalnih dob. Okno je podobno in na enak način lahko izberemo zdravstveno storitev, stopnjo nujnosti in regijo, ter dobimo seznam različnih ustanov, ki izbrano storitev ponujajo. Hkrati pa seveda vidimo dneve do prvega okvirnega termina.